Dober večer, otroci. Medvedek Binko je imel rojstni dan. Kako se ga je veselil. Na praznovanje bo povabil vse svoje prijatelje. Jaso pred brlogom bo okrasil s pisanimi pentljami in baloni. Skuhal bo lonec bezgovega čaja z medom in postregel z jagodami, ki jih je pridno nabiral. In nazadnje se bodo vsi posladkali s torto. Jej, torta! Imel je dovolj moke, sladkorja in jajc zanjo, a kaj, ko bo torta samo ena, on pa ima veliko prijateljev. Zagotovo je ne bo dovolj za vse. Binko je nenadoma postal žalosten. Pomislil je, da je sploh ne bi spekel. A kakšen bi bil rojstni dan brez torte? Kako bi upihnil svečke in si zaželel kaj lepega? Če jo bom rezal na čisto majhne koščke, je bo morda vseeno dovolj, je tuhtal. Lisica Mici je premišljevala, kaj bi Binku prinesla za rojstni dan. Nič ji ni prišlo na misel. Ah, spekla mu bom torto, se je odločila. To mu bo všeč. Vedela je namreč, kako je medvedek sladkosneden. Tudi jazbec Marko si je belil glavo z darilom za prijatelja. Najbolje bo, če mu prinesem torto, se je odločil. Pa še mi se bomo lahko malce posladkali. Srna Helenca je takoj, ko jo je Binko povabil na praznovanje, šla nabirat jabolka. Naredila mu bom veliko jabolčno torto, se je odločila. To bo najlepše darilo. Zajček Žarko in njegova sestrica Živka sta za prijatelja zamesila odlično korenčkovo torto. Sraka Evlalija pa je ves teden pridno nabirala borovnice in spekla odlično borovničevo torto. Volk Miha je prosil svojo mamo, da je za medvedka pripravila jagodno torto. Veverica Verica pa je prispevala lešnike iz svoje zaloge in spekla lešnikovo torto. Ježek Janko je našel imenitne hruške in za prijatelja naredil krasno hruškovo torto. Končno je prišel medvedkov rojstni dan. Jasa pred njegovim brlogom je bila polna pisanih balonov in pentelj. Medvedek je pogrnil mizo z belim prtom in na njo naložil same dobrote. Sladke jagode, zrele hruške, vrče slastnega čaja. Le torta je bila ena sama. Binko jo je v mislih že rezal na tanke rezinice, da bi z njo lahko pogostil prav vse prijatelje. Sedel je na štor pred svojim brlogom in jih čakal. Prva je prišla lisica Mici. Vse najboljše, dragi Binko, tole sem ti spekla za rojstni dan. Medvedek se je zelo razveselil. Dobil je prelepo torto in zdaj bo lahko pogostil prijatelje. Za njo je prišla srna Helenca z jabolčno torto. Zaželela mu je vse najboljše in veliko zdravja. Kmalu je volk Miha pritovoril svoje darilo, jagodovo torto. Sraka Evlalija se je opotekala pod svojim darilom. Borovnice na torti so hotele pobegniti na tla. Tudi veverica Verica je komaj skakljala. Lešniki v torti so tako dišali, da je komaj zdržala in nikakega utaknila usta. Jazbec Marko je prinesel slivovo torto in ježek je prisopihal s hruškovo. Nenadoma je bila miza pred Binkovim brlogom kar premajhna za vse torte. Jej, kako vesel je bil medvedek. Dobil je najlepše darilo, kar bi si ga lahko zaželel.
dovolj dobrot, da z njimi pogosti svoje prijatelje. Pa še nečesa se je domislil. Na vsako izmed tort je dal eno svečko. Potem je šel od ene do druge in ko jih je upihnil, se je nekaj zaželel. Poleg tort je dobil tudi veliko želja. Vse najboljše, dragi Binko, so skliknili prijatelji, ko je upihnil še zadnjo svečko. Potem so mu zapeli voščilno pesmico. Hvala vam vsem, prinesli ste mi najlepša darila, kar bi si jih lahko zaželel. Zdaj pa dober tek, jih je povabil medvedek. O, kako so se oblizovali. Ena torta je bila boljša od druge. Vmes so jih zalivali z dišečim bezgovim čajem. Pospravili so vse, do zadnje drobtinice. Potem so se igrali, peli in plesali, dokler se na nebu niso prižgale zvezde in so morali počasi domov. Medvedek Binko je ostal sam. Pospravil je jaso, potem se je zleknil v posteljo. To je bil najlepši rojstni dan, ker sem ga praznoval s prijatelji in ker sem dobil tako čudovita darila, je zadovoljno pomislil, preden je utonil v sanje. Tudi te so bile sladke. Sanjal je namreč veliko največjo torto na svetu, ki je stala na njegovi jasi. In prijatelje, ki so se gostili z njo.